Torej, kakor sem seznanjen, je dekan Fakultete za državne in evropske študije, dr. Matej Avbelj, že pričel postopek, da se ustanovi tričlanska komisija in da pregledajo magisterij. Kakor ste mediji poročali, naj bi bilo kar 37% tega magisterija plagijat in ukolikor bo to potrdila tudi ta tričlanska komisija, jaz osebno ne vidim druge možnosti, kot pa da ministrica za izobraževanje, gospa Klavdija Markež, odstopi iz tega položaja. Kako komentirate vi te zadeve? Precej teh plagijatov je bilo že v prejšnjem mandatu, zdaj očitno v novem ponavljamo zgodbo. Kje je tu težava? Glejte, zanimivo je, v katerih strankah se pojavljajo te plagijati oziroma domnevni plagijati, to se pravi v prejšnjem mandatu pri Pozitivni Sloveniji, sedaj pri stranki Mira Cerarja. In to je seveda ta fenomen teh ad hoc ustanovljenih strank za potrebe volitev. Ne poznajo se med seboj, ne vejo, kakšne kadre imajo, ne vejo, koga poklicati. Jaz sem bil sam presenečen, da so izbrali magistrico Markeževo, glede na to, da stranko Mira Cerarja podpira praktično celoten profesorski zbor, jo je podpiral pred volitvami in bi verjetno lahko našli kakšno drugo kandidatko oziroma kandidata z doktorskim nazivom. Upam, da bo tudi ta zgodba predvsem med volivci šla v tej smeri, da vidijo, kaj pomenijo stranke ustanovljene za potrebe volitev.